Moja lokacija pa nisem povedal. Je pa to Jena, Juliet November, 76 Eko Golf. Yes. Jadran Nanos, 76 Eko Golf. SP2, Nanos Ravne, Ankaran, 73 Gladom, je teda posluša. Okay. Znak, pa se mu zahvali za lepo zvezo. SP7, Tiriglav, Ravne, Piran. Kustam. Tukaj SP2NRA. Lepo zdrav. Andrej. Hvala. Hvala za zvezo. Se še kdaj slišiva. Super, evo. Viš, da gre? Super. Se sem že tudi naredil. Kukaj ura? Daj, bo te imel liter sket. Zdaj se bo zmenil. Ano, še rane, Ankara, da se spet nazaj. Jeleni, upam, da bo to hmal, da te ne bo vola minila in tako dalje. Pa da boš imela kakšno, tudi kakšno drugo lokacijo ali pa drugo postajo. Kako se ti povedal? Moja postaja je SK60 ročna radijska postaja za 2 metra in 70 cm. Živem pri razlagu. Pa... Lambda četvrta tena in pol vata iz svoje moči. Tolik, Leni. Hvala za odziv, hvala za zvezo. Ne, da je. Mi se bom zvezo povedal kako. SP2, nanos ravne Ankaran. Povej, da se jutri slište, ne? Da se jutri slište, ko bo sket, da bote poklicali, ne? Hvala lepa, srečno, lepo zdrav. Hvala lepa, srečno, lepo zdrav. Sedi, popršil bom se z meni.